Živjo, dober dan, prijatelji košarke, kako smo kaj, vam je kaj vroče, kako se spopadate s to vročino, ali vam je že kaj vroče po kvalifikaciji za olimpijske igre. Še slab teden dni je v bistvu do prvega srečanja, do naslednje srede, ko bo, mislim, da o 15.30 uri, slovenska košarkarska reprezentanca stopila v boj za tako želeni cilj olimpijske igre. No? Do takrat pa ima selektor še nekaj dela tistega malce manj prijetnega, namreč zahvaliti se bo moral še kar nekaj igralcem, ki žal ne bodo del tekem, del kvalifikacij za olimpijske igre. Že pred odhodom v Litvo se bo to zgodilo, ko bo odpadal en član, trenutno je na seznamu reprezentantov, kandidatov za reprezentančni dres 15 igralcev, se pravi, do samega začetka bo lahko 12 igralcev kandidiralo za nastop, oziroma 12 jih bo lahko igralo na kvalifikacijskem turnirju. Tako da situacija je sledeča. Znano je že, da sta kot prva izpadla Gregor Glas in pa Blaž Mahkovic, katerima se je selektor Sekulič že zahvalil za upravljeno. Tako da ona, da več nista člana te reprezentance, sta že odšla zaslužen odmor. 14 reprezentantov pa bo odpotovalo v Litvo, kjer se bo selektor odločil in bo primoran prečrtati še dve imeni. In zdaj, kateri dve imeni sta to? Da malo zožimo seznam. Dajmo zožiti zadevo na zanesljive, na tiste, ki resnično verjamem, da bojo del reprezentance, na zelo verjetne in pa mogoče tiste 3-4, ki pa bodo verjetno odpadli oziroma ne bodo člani reprezentance, ko bo šlo za res. Zdaj le, če začnemo pri zanesljivih. Povsem zagotovo bodo barve reprezentance branili Luka Dončić, Jaka Blažić, Klemen Prepelić, Vlatko Čančar, Zoran Dragić, Edo Murić, Mike Tobi in pa Žiga Dimec. To je, mislim, da osmerica reprezentantov, ki imajo bolj kot nezagotovljeno mesto, mogoče tukaj malenko zven štrli Žiga Dimec, ampak pomankanje visokih igralcev in pa izkušenih igralcev na tem položaju je enostavno tako veliko, da bo Žiga Dimec, ki morda nima sezone, s katero je najbolj zadovoljen za seboj, skoraj zagotovo del 12-erice. Torej, 8 jih imamo. Zdaj le zelo verjetni kandidati so še, po mojem mnenju, Aleksej Nikolić, Gregor Horovat, Luka Rupnik in pa Jakob Čebašek. Ne, se pravi, to smo zdaj že na neko 12-erico tukaj izoblikovali, ki se pa vsem verjetno lahko spremeni, no? Kaj ti na svojo priložnost še čakajo Jan Kosi, Matic Rebec in Miha Lapornik? Po mojem mnenju, kar je sicer kar težka naloga, ampak vendarle bodo odpadli Matic Rebec, Miha Lapornik in pa Jan Kosi ali pa Jakob Čebašek. Zdaj, težko je reči, kaj si je točno zamislil selektor, ali rajši potrebujemo še enega visokega igralca, kar je Jan Kosi, ali mogoče raztegnemo še malo vse skupaj in igramo hitreje in obdržimo Jakoba Čebaška. Na koncu konca morda lahko tudi pride v tale dvoboj Luka Rupnik, Aleksej Nikolić, Matic Rebec. Sam osebno mu dajem najmanj možnosti v tem paru med Rupnikom Nikoličom, vendarle gre za Nikoliča, ki je držal reprezentanco gor v najtežjih trenutkih finala Eurobasketa in pokazal, da se zna spoprijeti z pritiskom. Rupnik je pa vendarle letos igral na višjem nivoju, kar se tiče kvalitete lig, kot pa Rebec, ki je vmes igral celo drugo francosko ligo. No?
Lapornik je sicer odigral tisto, kar je proti, na tekmah proti Hrvaški odlično, praktično je zadev vse, kar je možno. Se pa bojim, da sta bila to v bistvu dva dobra dneva in nima toliko dodatne kvalitete kot mogoče ostali igralci v reprezentanci. Medtem ko Jakob je pokazal, da nima dobenega strahu spoštovanja, pa ne glede na to, kdo igra na drugi strani, ima pa na tako visokem nivoju zelo malo izkušen v bistvu. No. Vrhunec neke njegove karijere so bile, mislim, da ravno te prijateljske tekme proti Hrvaški, ni se še igral lik na takšnem nivoju, čeprav gre za enega zelo, zelo solidnega igralca, tudi MVP-a slovenske lige na koncu koncev. Tako da ja. Kaj pa vi menite, kako ste zadovoljni z samim potekom priprav, kako ste vi videli recimo te pripravljene tekme, bi vi mogoče kako drugače sestavili tale seznam, ali mislite, da je v redu tako kot je? Ste morda presenečeni, da sta že Gregor Glas in Mahkovic odšla iz priprav? Kakorkoli, spodaj lahko pokomentirate vse, samo še za intermeco, nekaj pripravljenih tekem naših nasprotnikov, recimo Poljska je odigrala že dve prijateljske tekme, zdaj proti Brazilcem. Vem, da je prvo tekmo izgubila za 3 točke, pa mislim, da je Brazilija vmes že zelo, zelo močno vodila. Je pa tudi včeraj izgubila proti istemu nasprotniku za 6 točk. Predvsem zadnjo četrtino so premočno izgubili Poljaki za 15 točk, tako da se je nagnila tehnica na stran Brazilcev. Medtem, ko so svoje prijateljske tekme tudi že odigrali Litvanci, ki so se recimo pomerili 2 dni nazaj z Rusijo in jih prepričljivo premagali za 17 točk. Je pa res, da Rusija neke ah in oh ekipe v tem trenutku ne premore, zdaj ne vem, če še jim kdo manjka ali ne, niti nema veze. Valančunas recimo je dosegal 16 točk, 10 skokov, sledil mu je Grigoni s 14 točkami, potem iščem Sabonisa, ja, 12 točk in 8 skokov v 24 minutah, medtem ko je 16 točk in 10 skokov v 21 minutah dosegal Valančunas. Tako da dobra popotnica za enkrat za Litvo, ampak vse veste, pripravljene tekme so eno, ko gre za res pa nekaj povsem drugega. Tako, dobro, do naslednjič, se vam najlepša zahvaljujem ponovno, da ste me spremljali. Gregor iz Greg Skorta sem bil z vami. Poiščite senco, vroče je, da ne bo kakšnih neprijetnosti, ne? Pijte dovolj tekočine in ja, zdaj sem že zdravnik postal. Hvala lepa, vse dobro, do naslednjega srečanja, vas lepo pozdravljam.